Dobar dan, spoštovani gospod župan, gospod Škof, gospod Toman, vsi visoki gostje, gospe in gospodje. Sprva ni bilo predvideno, da vas bi nagovoril, vendar je, kot marsikaj v življenju, nepredvidljivo. Kdo bi si mislil, gospod Škof, da bo danes tako ubrano skupaj pela en hribček bom kupil, bom trte sadil. Ko sem prihajal sem, je v enem trenutku sonce tako na en poseben imeniten način obsijalo našo lepo deželo. In še enkrat več sem popolnoma prevzet opazil njeno lepoto in ne samo lepoto, tudi urejenost. V veliki, v največji meri gre pripisati zahvalo za to vam, ljudem, ki živite od zemlje in za zemljo, ljudem, ki živite na podeželju. Zelo pomembno bo, ali bomo zlasti zdaj v tem času neprijazne in surove krize znali omogočiti, da bodo mladi ljudje, ki so se od vas naučili vrednot in vrlin in trdega dela in znanja in vsega, kar je potrebno za to, da bodo ponosni dediči tega, kar jim boste zapustili, želeli in hoteli ostati tukaj in nadaljevati to slavno tradicijo. Z rokom se in za njegovo zvezo podeželske mladine se dosti krat družimo v tem in si poskušamo en drugemu pomagati. Zdi se mi zelo pomembno, da se to zgodi, da ima mlad gospodar željo, da si ustvari družino in da nadaljuje za delom njegovih staršev. Smo pa v času, ko se zdi, da utegnemo prepustiti svojim otrokom slabšo dediščino tiste, ki so nam je pustili v oporoko naši starši. Jaz mislim, da bi bilo, če se prepustimo temu malodušju in če bi bilo res temu tako, da bi bilo to malomarno od nas. Niso lahki časi, nihče ne pravi, da jih bomo z lahkoto rešili v prid velike večine pridnih in poštenih ljudi, ampak trdno sem prepričan, da se bo to zgodilo. Na koncu vedno zmaga dobro. Jaz mislim, da imamo veliko priložnost in veliko odgovornost, da vsi skupaj po svojih najboljših močeh sebi zaupamo, si pomagamo in na koncu vseh koncev, s tem tudi končujem, vemo, da so nekatere tradicionalne vrednote vedno v modi. Ko smo pred dobrimi 20 leti ustanavljali našo samostojno državo in imeli velike sanje o naši prihodnosti, smo morda, vsaj nekateri, mogoče mislili, da je to vrglo svet stečajev, zlasti svet vrednot iz stečajev in da je treba začeti vse na novo. Zdaj se izkazuje, da so nekatere vrednote tradicionalne in da brez njih ni mogoče imeti pravične in sodobne družbe, moderne, take kot jo želimo. V marsičem je tradicionalno in zdaj slovenski kmet, ne mislim tukaj samo na tistega, ki obdeluje zemljo, ampak tudi na vse tiste, ki živijo z njim na podeželju, bil branik neke zdrave pameti, ki je ohranjala, da vse novotarije niso takoj prišle v modo in vrgle vsega iz tečajev, ampak so tiste stvari, ki so ohranjale slovenstvo skozi stoletja in jo bodo tudi skozi čas te krize in jo bodo tudi v prihodnje ostale na mestu. Ne vem, če se je to že kdaj zgodilo, mogoče na kakšen poseben način. Če ne, pa bi danes rad kot predsednik republike, mislim, da mi položaj to omogoča, izrekel zahvalo vam vsem, generacijam pred vami, tistim, ki bodo od vas prevzele to nehvaležno, a lepo delo in se vam zahvalil v imenu države in vseh naših ljudi. Skupaj bomo uspeli. Hvala lepa.